Lahko noč, umiti zobki. Slovenska ljudska, fižolčki. Sredi naše doline sta v neki vasi živela mož in žena. Že leta sta bila poročena, pa nista še imela otrok. Ko sta zvečer sedela pri ognjišču, sta tožila in prosila Boga, da jima da vsaj enega, če ni drugače. Nekega dne je žena kuhala fižol. Mešala ga je in sama sebi govorila. Da bi ti fižolčki postali otroci. Vse bi vzredila, vse bi imela rada. Ni še izrekla, že so fižolčki začeli skakati iz lonca. Čim so padli na tla, že so postali otroci. V kratkem je bila vsa hiša polna otrok. Vsi so bili majceni in so tekali na vse strani. Žena pa je bila srečna. Tako srečna, da sploh ni vedela, kako naj se zahvali. A potem je eden začel. Mama, lačen. In drugi. Mama, žejen. In tretji. Mama, truden. In četrti. Mama, popestvaj me. In tako vsi po vrsti. Vsak je nekaj prosil. Ta uboga žena ni vedela, kam naj se obrne. Vse je vekalo, vse je tekalo, ona pa je imela samo dve roki. Ko ni mogla več, je rekla: "Zadosti!" In je vzela metlo in zapodila otroke iz hiše. Čim so zleteli čez prag, že so postali fižolčki. Ona pa je stala sredi kuhinje in gledala, kako je hiša spet vsa prazna in pusta. Kaj sem storila? Je zajokala. Da bi mi ostal vsaj eden od tistih otrok. Takrat se je izpod mize, v kateri je žena mesila testo, oglasilo. Sej sem tukaj, mama. Tu pod mizo sem. Žena ga je vzela v naročje, poljubila ga je in fižolček je za zmeraj ostal pri hiši. Mož in žena sta ga imela rada. Zdaj sta imela otročička in sta lepo skrbela zanj. Lahko noč, umiti zobki.